Danes odločamo o treh odborih. In sicer odbor za zadeve Evropske unije, odbor za zunanjo politiko in pa splošni odbor. Skrajni čas je, da se poenotimo in izberemo te odbore, da lahko začnemo delati. Dejstvo je, da na področju zunanje politike nas Hrvatje stiskajo na vsakem koraku. V zadnjih 10 dneh smo jih dobili po glavi vsaj 3-krat. Najprej je Lex Agrokor postal del Aki Komuniterja, potem odločitev Evropske komisije, da se ne bo vtikala v zadeve o mejah med Slovenijo in Hrvaško. In tretja zadeva, da Hrvatje že posegajo po slovenskem ozemlju, to, kar sem že zdavnaj povedal, in delajo školjčišče v slovenskih teritorijalnih vodah, če vzamemo v poštev Final Award. Dejstvo je, da je skrajni čas, da državni zbor sprejme trdna stališča proti Hrvatom in brez tega, da bi imeli te 3 odbore formirane, tega pač ne bomo mogli storiti. Tudi, kar se tiče ostalih zadev, finančnih zadev, je nujno, da začnemo razpravljati o vseh zadevah v splošnem odboru. Dejstvo je, da finančniki na Zahodu že razmišljajo o obremenitvi naših obveznic, tako da naj bi bila donosnost obveznic višja, kot je zdaj, kar pomeni, da bo morala država dati še kakšno milijardo evrov zraven, vkolikor se ne bo formirala vlada oziroma če se bo poskušala formirati neka čudna vlada iz 4, 5, 6, 7, 15 strank. To je slaba popotnica za državo. Iz tega lahko dobimo samo po glavi in v leto in pol ponovne predčasne volitve. Mislim, da dela na teh odborih nam ne bo zmanjkalo. Ogromno ga bo, sej bo cela vrsta in upam, da bomo vsi delali v korist lastne domovine. To lahko trdim za svojo stranko, pa še za kakšno, pri nekaterih strankah je pa to vprašljivo. Zato to izvolimo, potrdimo in gremo na delo. Hvala lepa.